Mesec november je mesec boja proti odvisnosti in mi smo v tem času obiskali predsednico društva Žarek Ivanko Brčan, ki je tudi ustanoviteljica samega društva, in Zoro Košir. In letošnje geslo je Skupaj zmoremo več, mladostniki na valovih današnjega časa. Ivanka Brčan, ustanoviteljica in predsednica društva Žarek, v tem mesecu obeležujemo mesec boja proti odvisnosti. In kako ga boste obeležili oziroma ste ga že začeli v društvu Žarek na Jesenicah? Najprej seveda en lep pozdrav. Hvala lepa, tudi vam lep pozdrav, pa hvala za vaš obisk tukaj. Ja, zdaj poteka ta mesec boja proti odvisnosti. Imamo en takšen nacionalni leitmotiv, skupaj zmoremo več, mladostnik na valovih današnjega časa. In tudi v okviru tega tudi mi delujemo v tem mesecu boja. Zdaj poskušamo predvsem okrepiti tisto zdravo pa pozitivno v mladostnikih, zato se zelo radi odzivamo na ta povabila za preventivne delavnice, bodi v šolah ali pa v drugih društvih, ki nas povabijo. Smo bili v preteklem mesecu že v društvu, kulturnem društvu Biser na Jesenicah, skupaj s sodelavcem sva za njih spregovorila o pasteh zasvojenosti, pa kako okrepiti ta pozitivni način življenja. Čaka nas pa še jutri pogovorna oddaja na Radiu Triglav, kjer bomo poskušali malo bolj na obširno spregovoriti o dinamikah zasvojenosti, o tem, kako prihajati ven iz tega, pa tudi o vlogi svojcev pri tem, vas že vnaprej tudi povabim k poslušanju. Potem na osnovni šoli Prežiha Voranca bom letos tudi pač gostja za starše sedmih razredov osnovne šole. Dogovarjamo se tudi v Bohinjski Bistrici na osnovni šoli za učence, pa zelo tudi sodelujemo tukaj na osnovni šoli Čufar na Jesenicah. Tako da na ta način, tukaj v okviru programa Dnevnega centra ne mladih ne vzgaja ulica, pa bodo sodelavke izvedle tudi pogovorno oddajo zasvojenosti z otroki pa mladostniki, pa potem bodo tudi izdelali en tak plakat na to temo. Kako osveščate mlade po šolah, tudi skozi leto, ne samo v mesecu boja proti odvisnosti meseca novembra? Ja, vsekakor, ker se mi zdi, da enostavno tudi prav smisel, cilj našega društva je opolnomočiti mladostnike v obdobju odraščanja. To se dogaja predvsem tudi v okviru tega programa Dnevnega centra ne mladih ne vzgaja ulica na Jesenicah. Tukaj so otroci pa mladostniki povabljeni vsak dan med 2. in 8. uro. Lahko prejmejo možnost vzgojno-učne pomoči, pa potem druženja, pogovorov, skupinskih delavnic, ustvarjalnih delavnic. Tukaj delata 2 sodelavki in res skozi ta leta jih želimo pospremiti kontinuirano. Na šolah pa, kadar smo gostje, pa jim želimo predvsem poudariti te osnovne vrednote, ki so zelo pomembne v obdobju odraščanja in ki jih potem tudi skozi prizmo zasvojencev vidimo, da če bi jih prej okrepili, mogoče nikdar ne bi prišli do tja. In to so gotovo ta vrednota odgovornosti, osebne odgovornosti, postopne rasti v samostojnosti, pa najbolj to, no, da mladostnik najde v sebi tisto, kaj ga žene, kaj je njegov smisel, kaj ga veseli, da res to nadgrajuje v sebi in da skozi to tudi lažje gradi bolj pozitivno samopodobo pa občutek lastne vrednosti. In v tem času potekajo tudi različne delavnice. Ja, v bistvu mi gremo na šole, kadar nas pač povabijo, tudi mislim, da vsaka šola organizira tudi razne druge delavnice na te različne teme v tej smeri odraščanja. Naš prispevek je po šolah bolj občasne narave, so pa sigurno tudi tukaj na Jesenicah močno vključeni otroci iz vseh teh šol jeseniških, pa tudi srednjih, tukaj v ta program dnevnega centra, kjer pa tudi dnevno delamo z njimi. Omenjate pa 2 preventivna programa, jih lahko malo razčleniva? Ja, v bistvu en program je res čisto preventivne narave, to je ta, ki smo ga zdaj že omenjali, naj mladih ne vzgaja ulica, tukaj res vabim starše, da pridejo malo pokukati, pa pripeljati svoje otroke, pa tudi vabim te mladostnike, ki odraščajo. Nekako to je že tako obdobje, kjer je človek v tej družbi, kjer je res tako vse zacentrirano, da mora biti nekdo učinkovit, uspešen, je to kar hud pritisk na te mladostnike in res jim želimo pomagati, da najdejo to občutek lastne vrednosti, notranje moči, da uspejo se soočati s tem.
To je eden od močnih programov, tako da res tukaj imamo dve zaposleni. Delujemo tudi po enotah v Mojstrani, vsak četrtek od 3 do 5 na Bledu v prostorih Blejskega mladinskega centra, vsak ponedeljek od 1 do 5 in v Gorjah v prostorih Župnišča vsak torek od 1 do 5. Tako da tudi vabljeni na te lokacije, da pridemo bliže tem otrokom pa mladim. Drug program je pa bolj kurativne narave, to je pa prav program komune za zdravljenje odvisnosti vseh vrst. Tam v bistvu imamo pa nekak dva sklopa. Prvi sklop je res prav to bivanski program komune, mogoče lahko tudi kasneje, kakšno bolj obširno na to temo. Potem znotraj tega delamo tudi veliko z bivšimi odvisniki, ki še vedno potrebujejo podporo, imamo tudi redne mesečne skupine za njih, pa tudi veliko teh individualnih stikov in delamo svojci teh naših članov skupnosti Žarek. Ta program komune se odvija v Bohinju, v Bitnjah 17, občine Zgornje Gorenjske so nam omogočile nakup te hiše, kjer program izvajamo. Sicer pa res omenjam zelo močno podporo vseh 7 občin Zgornje Gorenjske obem programom, pa vsekakor ves čas smo pod okriljem Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Oni so tudi en od naših glavnih financerjev programa, pa tudi Fundacijo za invalidske in humanitarne organizacije. No, če smo se že dotaknili komune v Bistrici, pa povejte, koliko oseb imate trenutno v komuni in kaj se dogaja? Ja, v skupnosti je trenutno vključenih 5 uporabnikov, 5 fantov živi tam, drugače program bivanske narave, pomeni, da traja 2 leti. V bistvu pride nekdo, ko je že čist, ko se je že fizično očistil, ki več bo potem sodelavka Zora, kaj se v sprejemnem centru dogaja, da do tega pridemo lahko, jih tudi pospremimo prej. Potem pa, ko pridajo, jim poskušamo, osnovni cilj programa je res v bistvu droge več ni, treba se je naučiti drugače živeti in jim skozi program ponujamo možnosti, da osvojijo delovne navade, imamo tudi mizarsko delavnico znotraj programa, en mizarski mojster dela z njimi, pa jih uči raznih izdelkov, imamo vrtove čez poletje, sami so recimo pripravili drva. Najbolj važno je pa v bistvu ta cilj, da začnejo prevzemati svoje osebne odgovornosti. Tako da pomeni, vsak je za nekaj odgovoren, sami skuhajo, sami perejo, sami čistijo, je odgovorni za shrambo, odgovorni za skupnost, odgovorni za razdelitev dela, vsak ima svoje in tukaj poskušamo res, da razvijajo tiste stvari, ki so malo spale takrat, ko so bili zasvojeni, ki jih ni bilo. Ali se hitro uživijo v to novo okolje? Ali imate pri vas v skupnosti samo fante ali so tudi dekleta? Imamo samo fante, tudi v bistvu je mehna skupnost, največ je 6-7 jih lahko noter nastanjenih, tudi ni primernih, tako da bi, pa tudi iz principa, no, ker mislim, da je res čas, da najprej se vsak sebi posveti, pa razvije to svojo osebnost, pa trdnost glede abstinence in glede soočanja z drugačnim načinom življenja. Ne. V bistvu je to, da ne bežijo več pred problemi, ampak se z njimi soočajo. Poudarila bi 2 stvari, ki sta v programi, tako se mi zdi res tudi osnovnega pomena. Eno je res to, da najdejo sebe, da spet postavijo stik samim seboj, da vidijo, kaj si v življenju sploh želijo in da začnejo to razvijati in iti korake v smeri tega. Zato omogočamo to, da do tega prihajajo preko skupin, ki jih imamo, vsi 3 zaposleni, a ne tudi in Zora in Mitja, da preko individualnih pogovorov, skupinskih oblik dela, da pridejo do sebe. Druga možnost, ki jo pa damo pri nas, mislim, da v najširšem pomenu besede je tudi možnost izobraževanja. To pa moram reči, da smo v bistvu edina skupnost, ki to ponuja že v samem programu zdravljenja. Pomeni, da po izpitih lahko stopimo v stik s šolami, ki bi nekdo rad nadgradil ali dokončal ali pa še naslednjo stopno dosegal. In potem se v skupnosti uči in potem spet pospremimo na izpite in tako res velik teh naših fantov je pri nas pridobilo poklic. In tudi zadnji stadij, ki je iskanje službe, tudi poteka, tako res mi je ta stvar zelo pomembna, da jih pospremimo tudi potem v svet dela postopno, počasi. Koliko mladih je bilo vseh teh letih že v tej skupnosti? Tam nekje 53, tam nekje okvirno.
Zdaj, problem teh odvisnikov je ponavadi, želijo eno stvari rešiti zelo na hiter, ampak pri teh ne gre. Ni instant rešitev in če eden mu za seboj 5, 6, 10, 12 let ali pa 20 let droge, je nemogoče pričakovati, da bo nekdo v 3 mesecih, v 6 mesecih dosegal eno stabilnost glede in razvil svoje osebnostne lastnosti, da bi prišel do tega, da je že to res življenje teče, a ne pa funkcionira. Zato tukaj je treba res osvojiti te vrednote, najprej spoštovanja samega sebe, okrepitev te samopodobe, naučiti se, ko ste rekli prej, a se hitro živijo. Živeti v skupnosti ni lahko, jaz pravim, če bi včasih čistko x ljudi desetih dal skupaj, pa bi rekel, zdaj pa skupaj se zmente, a ne, kako boste to pa to, bi bile velike težave, a ne. Za njih je pa sploh, ker je vsak bil nekako v enem svojemu svetu, veliko krat v osami, se niso kaj dosti družili z drugimi in je to v bistvu ena pot, ki jo skupaj prehodimo, je pa potem veliko teh lepih trenutkov, ki jih tudi doživijo, kjer ne vem, nekdo zazna, da je pa prijateljstvo začnejo gojiti. Zdaj pripravljamo skrivnost, da ne boste komu povedali, recimo rojsten dan, a ne, od tega, ki je zaposlen v skupnosti, pa tudi enega od fantov v skupnosti, kdorkoli v skupnosti praznuje rojsten dan, se mi usedemo pa rečemo ti, kaj je njemu všeč in morajo vsi tuhtati, aha, kaj je drugemu všeč, zato da grejo iz sebe, da znajo videti drugega in pa zmeraj pripravimo za hrbtom eno prijetno presenečenje, tako da kakšne take stvari so tiste, ki gradijo skupnost, ki pomagajo iti preko sebe, a ne, res, da iz tega egoizma, iz te vase zagledanosti, iz tega ni mi mar za druge, pridemo do tega, da znamo videti druge in čuti druge, a ne, ampak to je dolga pot, to ni naenkrat, gotov. A ne, tukaj so tudi. Kje ti mladi, ki so v vaši skupnosti najpogosteje prihajajo? Prav gotovo niso vsi iz Gorenjske ali iz celotne Slovenije ali še odkje druge? Ja, v bistvu niso samo iz Gorenjske, prednostno gotovo namenjamo tukaj gorenjskim uporabnikom, ampak velikokrat je za njih bolj, da grejo nekam mečkem bolj oddaljen kraj. A ne, zato v bistvu prihajajo tudi od drugod. Zelo različno, no? Vsekakor iz Slovenije, ne od drugot iz tujine, no? Zaenkrat ne, pa tudi mislim, da je skupnost je mehna in namenjena temu, da tukaj v domačem kraju, na domači lokaciji naredijo čim več, ker se tudi potem lažje vrnejo nazaj v svoje bivansko okolje. No, prej sva se dotaknili tudi najmladih ne vzgaja ulica in v ta prostor, v katerem se zdaj nahajava, prihajajo mladostniki in tudi prostovoljci, ki jim pri svojem delu in pri učenju pomagajo. Ja, imamo zelo velik doprinos prostovoljcev in v tem programu in programu komune in smo res zelo hvaležni tem našim prostovoljcem, ki dajajo od svojega prostega časa za to, da bi, ne vem, tele otroc zdelali letnik. Moram reči, da je bilo tukaj čisto poletje, ljudje po dopustih in smo imeli 2-3 prostovoljce, ki so skozi celi avgust prostovoljke delale, da so tile naši otroci in mladostniki vsi naredili uspešno popravne izpite. Zdaj, mi smo v bistvu socialno-varstveni program, ne pomeni, da učna pomoč je vzgojno-učna pomoč, pomeni, da je zadej poskušamo videti celotno sliko, kaj ta otrok doživlja, da mu ne gre v šoli, tukaj zadej ponavadi niso samo učne težave, ponavadi je res ta slaba samopodoba, nezaupanje vase, včasih tudi starši nimajo časa, da bi pomagali v tem vrtincu življenja, ali so tudi samohranilci, samohranilke, vsem se danes mudi, vemo, da ti delovni časi danes so razpotegnjeni na čas cel dan, tako da se res skušamo odzivati, zato smo tudi recimo celo poletje in tukaj vse, kadar so počitnice, delamo dopoldne, takrat, ko so starši v službah največ, a ne? Sicer pa popoldne, ko so itak otroci doma, ki ni šole, a ne, že samo ime pove, najmladih ne vzgaja ulica, jih želimo potegniti z ceste in jim pomagati, da okrepijo tiste svoje stvari, tudi preko veliko teh ustvarjalnih stvari, ki se dogajajo, mogoče lahko se posname kakšen izdelek, tudi ta plakat je nastal prejšnji teden, ki so ga delali. Kakšne so njihove aktivnosti v tem času? Ja, da so čim bolj, ko bi rekla, zauzeti, da ustvarjalni, da razvijajo razne veščine, tudi tega sodelovanja z drugimi, druženja z drugimi,
tudi da niso priklopljeni na računalnike pa na, na internete doma sami v svojih sobah, ampak da, tako, da se res družijo in se te socialne veščine razvijajo. Velik prostovoljcev, v prejšnjem letu je bilo tukaj, če ne bom se zmotila, 24 prostovoljcev v celem letu, ki je pomagalo, 26 po programu komune, tako da veste, da imamo res močno mrežo, za njih je potem tudi mentorstvo, tukaj strani te strokovne delovke, tukaj tam znajne strani, da vsak en delček pripomore, da je lahko slika taka, kot je potem na koncu. Zora Košir, vi tudi že kar precej let delate v sprejemnem centru. Kako poteka sprejem nekega odvisnika, ko pride v društvo Žarek? Ja, sprejemni center uradno deluje kot po samostojni sklop 2 leti, vendar smo dela, ki jih zdaj upravljamo v sprejemnem centru, upravljali že prej v okviru programa komune. Zakaj smo ustanovili sprejemni center? Zaradi tega, da bi z njim dosegali eno celovitost obravnave in da bi omogočili tudi tistim, ki so zaznali, da je njihova odvisnost prišla do visokih, mislim, do meja, ko že težko prenašajo, ko se jim težave preveč pojavljajo, da lahko poiščejo informacije, da lahko tudi že v času odvisnosti pridejo po informacije, da lahko njihovi starši pridejo po informacije in od tu naprej nadaljujemo delo v sprejemnem centru. Torej, namenjen je tistim odvisnikom, ki so se odločili, da nekaj naredijo svojo odvisnostjo in pa tistim staršem, katerim je odvisnost toliko moteča, da so pripravljeni povzeti nekaj več ukrepov za to, da nekaj naredijo proti zasvojenosti v družini. Kakšna je pravzaprav pot do sprejemnega centra pri vas? V bistvu sprejemni centri delujejo na 3 lokacijah in sicer zaenkrat glede na kadrovsko zasedbo, ki jo imamo, smo dnevno, samo enkrat tedensko na posamezni lokaciji in sicer ob torkih popoldan od 13. ure na Jesenicah v prostorih zdravstvenega doma, tukaj pri pulmološki ambulanti, potem v ponedeljek pa ob 3:30 na, v Radovljici na Gorenski 25 in v ponedeljek ob 6:00 na Bledu. Sigurno pa ni to edini čas, ko se lahko k nam pridejo pogovarjati. Če nas pokličejo po telefonu, se dogovorimo tudi za srečanja izven tega delovnega časa in smo vedno pripravljeni najdeti čas in kraj, kjer se lahko pogovarjamo. Koliko oseb sodeluje pri sprejemu nekega odvisnika? V bistvu, mislim, ko prihajajo ljudje v sprejemni center je namenjen predvsem temu, da se zamislijo svoje odvisnosti, da nekaj ugotovijo, zakaj tako ne gre več naprej, da se jih poskuša motivirati, da kaj naredijo zase in pa da se potem tudi skupaj pogovarjamo, kako zmanjševati svojo odvisnost in to pač delava z vodjo programa, sva v teh sprejemnih centrih. Pa nekaterih gre pa obravnava toliko delač, da jih poskušamo pripraviti za komuno. Takrat pa občasno sodeluje še sodelavc, ki je v komuni, ki ima lastno izkušnjo in tudi veliko pomaga. Kdo je pravzaprav tisti, ki vas pokliče, ki pove, da se z odvisnikom nekaj dogaja, da bo potrebno nekaj storiti? So to starši, je to šola, je to center za socialno delo, kdo? V največji meri so to starši. In tudi starši so tisti, ki so največ pripravljeni narediti za to, da bi odvisnik nekaj naredil. Tako da s temi starši se sigurno na začetku pogovarjamo informativno, potem jih pa vedno spodbujamo, da se vključijo tudi v skupine.
ki jih imamo za, v teh terminih, ki sem jih že navedla. Mi imamo tudi skupine za starše odvisnikov, kjer pa zelo delamo na tem, da jih opolnomočimo, da vidijo svojo vlogo, da nekako se znajo postaviti zase tudi starši in nekako na ta način bolje funkcionirati v družini. Se pa dogaja, da prihajajo tudi odvisniki, tisti, ki so pač ugotovili, da je šla odvisnost predaleč, da zgubljajo zdravje, da zgubljajo službe, da zgubljajo prijateljstva. Vse to so lahko sprožilni dejavniki, da nas pokličajo. Seveda bi pa pri odvisnikih, tako pri starših kot pri odvisnikih, morda pri odvisnikih še bolj želeli, da se odzovejo še v večji meri, ker problem zasvojenosti poznamo in je velik. Mi smo pripravljeni pomagati, mi smo pripravljeni informirati in bi zelo želeli, da se odzovejo v večji meri. Mogoče še to, da imamo že tako skromno skupino odvisnikov, ki so se odločili, da nekaj sami sabo naredijo in tukaj na Jesenicah že z eno malo skupino odvisnikov delamo nekako tako pripravljalno in pa v tej smeri utrjevanja samega sebe, zmanjševanja droge, zmanjševanja ostalih, recimo, odvisnosti, tablet in podobno. Torej, uspeh je lahko zagotovljen, v večinih primerih je, ampak je potrebno preteči precej dolge kroge, preden je uspeh tu. Jaz mislim, da samem sprejemnem centru lahko informiramo, opolnomočimo, usmerjamo tudi kje drugje reševati svoje probleme, ampak korake glede odvisnosti je treba delati še dolgoročno naprej. Vi pa delate tudi v komuni v Bohinjski Bistrici. Ja, za polovico delovnega časa delam v sprejemnem centru, polovico pa v komuni kot strokovna delavka. Kako potekajo pogovori v komuni z temi, ki živijo tam v tej skupnosti? Ja, čist različno. Veliki pogovor o vsakdanjem delu, o vsakdanjem življenju. To so pogovori včasih tudi, kako določeno nalogo speljati, pogovori o temu, kako, če nekje nekaj zablokira, kako jeti naprej. Poskušamo pa tudi mečkem bolj poglobljene individualne pogovore. Tam pa delamo na tem, da fantje spoznavajo svoje potrebe, da fantje spoznavajo učinkovitost svojih vedenj in na osnovi teh ocen in pa na osnovi spoznanj, kaj rabijo, tudi pa lahko bolje postavljajo cilje in pač nadgrajujejo sami sebe. Če si kakšen od odvisnikov ogleda današnjo oddajo in se zamisli nad seboj in tukaj pred menoj je predsednica društva Žarek Ivanka Brčan, kaj bi jim svetovali? Pokličite in pridite. Res, v bistvu zato se radi odzivamo na takale vabila, prav zaradi tega, da ne vem, kdorkoli je v svetu droge, jaz bi vam sem rekla, obstaja pot, ne bojte se, ne popuščajte strahu, ne odlašajte na jutri, preveč je škoda vašega življenja. No? Življenje je vrednota, čaka na vas, da boste dosegli, da boste naredili svoje življenjske naloge. Če ne, bo svet obubožan zaradi tega, da jih ne boste. Tako da jaz zelo povabim, lahko se pride ven iz droge, ni lahka pot, ampak da se. Najbolj pomembna je odločitev in najtežje pri našem delu je videti mlade propadati in nič ne moramo narediti, zato ker niso pripravljeni sprejeti pomoči. Tako da jaz vam sam porečem, vzamte v roke telefone, zavrte številke, pridite in podajte se na to pot, pa ne odlašajte. Naša številka je 040-79-0345. Vas bomo z veseljem čim prej sprejeli, odgovorili, se dobili, kot je že tudi Zora prej rekla, in povedali, se zmenili, kako lahko pridete do tega, da se fizično ščistite in vas pospremili na tej poti. Obiščite tudi našo spletno stran www.društvopomišljajzarek.si. Imamo tudi Facebook stran, kjer imamo veliko informacij, novic, dogajanj, tudi iz programa komune.
tako da vas povabim, da kliknete na naše strani pa nas poiščete. Pri vas uspehe imate, v vašem društvu so osebe, ki so uspele premagati to pot? Kar veliko takih oseb je, ki je uspelo premagati to pot, lahko pa rečem, uspelo je premagati ta problem tistim, ki so si dali čas, da so res prehodili neko pot pri nas do konca ali pa vsaj do konca, pa uspelo je tistim, ki so se odločili, da jim bo uspelo. A ne? Če nekdo se odloči in potem vse naredi korake postopne, enega za drugim, ne da se prehitevati, pride do konca in pride do cilja. Čeprav, tako bom rekla, cilj je potem nov začetek. A ne? Ko ti program narediš, potem se vklopaš v življenje, ampak življenje se odvija v spirali, vedno se gre naprej, vedno se dogaja nekaj novega. K vsemu temu pa pripomorejo vsi ti preventivni programi, ki jih delate tukaj skupaj s kolegico Zoro. Ja, pa tudi sodelavci drugimi, tudi mame prihajajo tudi na pomoč, tudi zdaj v pogovorni oddaji bo prisotna ena, kako se je ona s tem spoprijemala. Vse to pripomore absolutno, korak za korakom. Ja. Zahvaljujem se vama za tale prijeten pogovor in upajmo, da bo komu tudi to koristilo, da se bo ovrnil na vaš naslov, pa zaključimo z besedami, na vsakem koncu tunela je tudi zelena luč. Tako. Hvala za vaš obisk, pa srečno vsem.